Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Svetlana. In vi ste v oddaji Tine Time. Ena stvar, ki jo morate vedeti o tej oddaji je, da je namenjena le zabavi, ničemur drugemu. In še ena stvar mogoče, ki jo morate vedeti je, da vas tekom cele oddaje ne bomo niti enkrat prosili, da za bilo kaj pošljete SMS glasovalni, tako da vzemite to ta 2 evra, ite na eno kavo na naš račun. Mi bomo pa sama zbrala naše zmagovalce, ne Svetlana? Ja, tako. Lahko absolutno izklopite telefone. Ajde, pogledamo naše goste. Dajmo jih povabiti v studio. Pridite. Pozdravljeni spet v našem studiu, ki se vedno znova me tole 12-sekundno špico magično napolni. Nijemo nekih predahov tukaj, tu vsi skočijo notri v 12 sekundah. In moji današnji gosti, cvet deklet in en zelo postaven, vidim, ne? David Viček, multitasker, komik, kaj vse delaš? Ja, lahko bi rekli, ja. V bistvu, ja, radio, komedija, glasba, pa podcasti. Tak v Sloveniji ena služba več ne, gre, ne? Koliko rednih rabimo, da preživimo? Ja, koliko si vzameš? Ja. Kaj, če bi mi, imamo mi mogoče kaj od Davida, ali smo glatko pozabili? Da pri punku, kaj si najprej poslušal? Te je muzika ali te je besedilo nad potegnilo? Veš, kaj sem jaz prvi komad, ko sem čul punk, je bil, so bili Me First and the Gimme Gimmes. Mhm, okej, okay, ja. In je bilo nek beden komad, ko pač sem ga poznal odprej, pa je bil pač pol skate punk oziroma punk rock. Mi da smo mogoče malo starejša še, ne, pa... Vse meni so bili prvi punk, pa te, kaj se je imenovalo takrat punk, smo pač imeli hladno pivo, pa Sex Pistols, si imel Dead Kennedys, pa pol mogoče pivo, Black Flag. To prvi, tako so te pa res pol, ne? Stari pa so bili Green Days. Ja, tako simpatično, ne? Ja, odlično. Vrej. Danes imamo tako same multitaskerje, David se ima še vrnila k tebi. Mm-hmm. Zdravo, Maja. Maja, zdravo. Založnik. Ti si tudi taka, ne? Ti imaš eno tako veliko skupino, ne? Si mi prej pravila. Ja, kar koliko vas je? Veliko, 7 nas je. Moj band Moonshine iz Srbije. V bistvu sem edina iz Slovenije, vsi so od dol in... Pol je prava družba, fine, ha? To fine, tak zvečer po koncertu znajo začagati, ha? Ja, vedno. Samo povej mi, na najbolj seksi instrumentih pa so ženske, ne? Ja, seveda, saksofonistka in kitaristka, pa še vokalistka, ne, seveda. Dobro, kitaro mu pusti, ampak saksofon, to moram priti enkrat. Ja, je moraš. Super, kaj če bi mi malo pogledali, kako to se čuje sploh, ko... Lepo, ja. Lepo. Pa vedno si rdeča, to rdeča je tvoja barva. Ja, obožujem rdečo, črno in rdeča šminka je obvezna oprema. Prav tudi oranžna, črna je neka dobra kombinacija, ne? Če pa rdeča je vseeno rdeča, ne? Zato smo ga dali skupaj, da smo tako malo usklajujeva. Ja, super, Maja, pridemo nazaj k tebi, ne? Eva, že. Eva Virc. To sem ti imaš tako za žensko, tako nenavadni poklic, ne? Kaj si? Kaj sem? Ukvarjam se stand-up komedijo. Ni to za moške zrelih red, tako se mi je vedno zdelo, da je stand-up komedija za moške tako striptizeta za ženske. Tako si rečeš, ko te odpustijo, bom pa stand-up delal, ne? Tako si ženska, bom pa striptizeta, če me vsi zezate, ne? Hvala. Ampak ženska v moškem poklicu je načeloma moški poklic, ne? Še vedno ali ni več? Jaz bi rekel, ja, da po številu komikov, Po številu nastopajočih je več moških, ja. Ker tiste, ko ampak to še ne pojeno so boljši od žensk. Ne, da so, ne, ker tiste, ko pridejo, pa imajo ponovadi boljše vice kot moški, moram jaz reči, ne, tako tu pri nas. Kaj zvem, kot sma nipša, to se vedno nasmejim, pa tak. Zdaj, super, ja. Virc, pa ja, tak dalje, okay. Ne. Imamo kaj od Eve, mogoče, da malo vidimo. Of your foundation, so I found the ultimate solution. I discovered this brand job that sells the basic color and then you just add the pigment to it and mix it until you find the right color for your skin. So I pour the basic color in this glass where I'm gonna mix it with the pigment. Okay. You can see I am already getting there. But before we put on the foundation, we still have to work on our cheekbones. So I'm gonna do the same thing, just with darker color. But don't put too much of it. You don't wanna look like Michael Jackson in year 2000. Ne da se ti, ne? Ne, res ne. Ja, in ne bomo lagali preveč nare, gre za to. Ja, dobro, zdaj, ko ste mladi, imate še naravno lepoto, se ne rajte mazati, z mano se bolj ukvarjajo.
In ko smo pri Evah in izvirnih grehih, gremo k drugi Evi. Kako smo? Eva super, Hren, jaz sem super. Eva super. Hren, vsakega v Sloveniji moram predstavljati kot multitaskerja, je tak? Ja, tudi ja. Ti imaš nekaj skritih talentov, oziroma kaj javni. Mislim, da v Sloveniji se zelo težko preživi samo z eno branžo. Ne. Bilo so bili časi, ko se to morda dalo, zdaj pa pravzaprav, kar znaš in ti pade žepo, to pomaga. Že znaš malo plesati, igrati, pet, mogoče kakšen inštrument, povedati vice. Nič od tega ne znam, no jaz sem kakvi vic mogoče znam povedati. Lepo sem te prestrahil s temi vici, ne? Zelo čistim iz vici. Zvok sem te spustil, zdaj se. Lepo me je obrnilo. Ja, super, jaz mislim, da smo zdaj, ne, nismo še spoznali, kaj smo pozabili en video od Eve, ne, da vidimo, kaj dela druga Eva. Luči. Zaupaj si, verjemi svojim sanjam, ne pusti drugim, da jim prišejo resničnosti, ne moreš ubežati, lahko pa sam si osmisliš jo, zato verjemi mi, začuti svet v sebi. Že poslušal v življenju, da bi to bilo lahko ja. Dobro. Super, zdaj smo se spoznali tako malo na obširno, zdaj se pa gremo še malo z one strani, da nemo samo nekih duhovnih pa tak. Svetlana, miš, da je čas, da začnemo s kakaj igrca. Ne. Ja, zdaj pa bo prva igrica, nikoli nisem. Jaz vam povem, če ga nikdar nisem naredila, vi pa napište svoje odgovore na tablici, sem ali nisem. Dobro, da ne Svetlane gledati, ker preko se je stotov vleko tu sem pa tja je vedno ali na levi šla dol ali na desni. Tako da vsakem primer bote nekaj videli. Tako dol, ne? Kamerman, zakaj mene kažeš? Tako je. Super. Vse imate, vse. Toto radirka smo kasneje kupili, ker smo kupili flomastre kot jumbo jete. Čuje, viš, tablico, ne? Niso nekako premo sorazmerni. Hvala. Samo pišejo, pa pišejo. Kona faks. Na faksu, ja. Tak, so zadovoljni vsi, kot da so v šoli dobili nove zvezke, če to me tako teči. Tak. Najboljše, kot da samo sediš, pa ne veš, kam bi šel z rokami. Ne, kot tablico, piši, briši. No, prvo, nikdar nisem spila več kot 3 kave na dan. Mi pa odgovorite, sem ali nisem? Kaki pivci kave smo? Če sem spila, več kot 3 kave na dan. Če nisem ne spila. Če nisem... A, čuj, zdaj smo že v notri v Prešernu, pa ne, komu vse to porišičo. Piši, kaj imamo, že mi razglabli, kaj si misla. Obračamo. Gremo po, gremo, z moškimi smo začeli, tako da gremo zdaj za Evo iz te strani. Eva, sine, koliko kaj uspiješ? Sem se vedem, ma preveč jih spijem, no. Moram reči, od časih do tresenja. Kolumb ni najboljše naredil, ne, ko je prišel s toto svojo Nino ne, Pinto ne, pa Santa ne. Marijana. Ampak pa je, da to je zdravo. Ampak samo hladna, ne? Ja. Me daje ta za lepoto, jaz pa pijem vročo. Glej, jaz ne razumem ljudje, ki pijejo črno kavo brez sladkorja. Vse vredo, ampak uživaj v svoji fižolovi vroči vodi, ne? Samo jaz se imam rad, ne? Jaz si nasipam not smetano, pa sladkor, gr, kar se tudi pozna, vidi. Ne? David, si kavo pivec? Uja. Kaki kavo tri pivec si? Je za mene malo na dan. Jaz imam, rečima tak, moj jutranji ritual je kava, pa še nisem v tušu, pa sem že v treh kavah, tak da. Ja, jaz si čez dan tri, ampak se moram nazaj držati, da sam tri. Ja, pijem espresso, ne ekspresso. A, taki, če rečiš ekspresso, ja, ja. Un espresso, por favor. Bil sem barista in cajt celo, tak da. Res? Yes. To je zezno to delo, ne, ker to je neki kak feeling. Kak zameš, če se imaš fajn... Kak narejte one listke na kavah gori, pa to imate kakaj? Narejš, narejš. No, ampak ne smeš reči ekspresso, nikoli ti ne ekspresso narobe. Nauči me nekaj. Vedno, ko rečeš ekspresso, en italijan pade z vespe. Ko sem dal zraven, ali kaj se to pa res ne? Hvala, da si me popravil. To sem dojel, ne, kafe latte. Veš kaj meni kafe latte po latinsko? To pa ne. Preveč si plačal za to kavo. Ja. Ti, Maja, piješ kaj? Se, ja, ne, tako, sploh nisem pričakoval, da kdo ne bi treh dan enkrat. Do podan obvezno zjutraj, pa popodan eno. Zraven čaja, ne vem, tako sem se navadila. Čaj. Lahko čaj pa kavo, ker to ima oboje, ne, kofein notri, te lepo. Pa, pa, vem. Pa ima kaki vpliv na tebe kava, ker jaz jo lahko spijem ob 10, pa ob 11 spav, če je treba. Jaz, če pijem prepozno popoldan, ne morem zaspati. Dobro. Da, ja. Eva, imaš tak podobne pliva. Težave s kavo? Torej ne, si jih že spila, pa to redno delaš, ali... Kdaj začnete kavo rabiti, ker v mojih letih rabiš ene 4 kave, da te pošteno zjutraj. Aha, na splošno življenju. Prva kava, po moje, srednja šola, prvi letnik.
Srednja šola, prva kava, ja. Komaj. Ampak... Moje dve mi že zdaj silita hudo v mojo kavo. Jaz se spomnim... Ste najstari. Jaz se spomnim učine kave v prvem letniku, ko pač pri 16-ih spiješ prvo kavo. Malo drugače, ne? Te meče koda, ja. Froco, da 4 žlice cukra. V bistvu si presenečen, da je legalna. Ker ima učinek, da prosim, ne bi smelo biti. Prosim, ne mi kave prepovedati, ne? Že za travo nisem srečen, tako da. Dajmo naslednje. Nikdar nisem zlomila ekrana svojega telefona. Eva, ti kaj paziš na telefone ali je to bolj tak? Ne, to je tako, kot da bi namazan kruh poln Nutelle mi pada na tla in mi vedno pade seveda na namazano stran, tako mi tudi s telefonom, ne? In mislim, da sem mene trikrat ga že razbila. Ja, probaj, ne, to ti kruh z Nutello mačke na hrbet zavezati, ja. Gor pa jo vrže z nebotičnika, ja, ne? Bolj bomo videli, ali bo na noge, ali bo na Nutello, ne? Na žalost mislim, da nimam te sreče. Vedno mi pada na tla. Ja, sej meni tudi pada, samo zdaj, ko malo tote ovitke moram reči, zdaj prvič sem si v življenju ovitek dal, ker mi je že bilo malo hudo vse skupaj, pa kar deluje, to zdaj ga lahko mečem. Ja. Kak, ajde, zdaj grem, da nem samo tebe, ti si ga zlamala ziher, kak si ga zlamala? Yes, ampak, jaz sem tudi pred kratkim, oziroma nekaj časa nazaj odkrila zaščitno steklo. Ja, to je super, ja. Ker... Samo koliko stane toto zaščitno steklo? Da mi dražje kot telefon na koncu. Na eBay in jih kupiš 10 za 2 evra in jih kupiš 50 za... Ne upam na eBay hoditi, ker poleg totih zaščitnih stekl hitro še 3 kamele naročim, pa ne vem kaj. še zmeraj boš dal 4 evre vse skupaj, tako da ni panike. Za poštnino pa ne. Poštnina mora biti vključena v ceno. To res. Odlično. Ti, Maja, lomiš? Vsi lamamo. Ja, jaz sem si zdaj nabavila dvojno zaščito, ne, se pravi ovitek in to zaščitno steklo. Ne vem, ker zdaj štorasta, ker mi kar nekrat pade. Pazimo na telefone, ko na otroke počasi, ne? Ja, čeprav, če daš zaščitno ovitek gor, koliko si že zlamal steklo, je to podobno, kot če bi kondom nam na glavo svojemu otroku, ne? Nekak ne pomaga več. Dajmo, tretje. Nikdar nisem prepirala s policajem zaradi kazni prometne ali pa kakšne druge. Nikdar se nismo kregali s... Joj, kaj sem jaz sedelal s policaj, kak so me mrzli. Jaz sem da me ne sme vdariti, jaz če njega ne vdarim, pol pa sem bil vedno prijazen, vljuden, ja gospod, pa ko mi je kazen napisal, pol pa je vse iz mene vdarilo vun. Pa zakaj ustavljate tukaj, ko je omejitev 50, pa ravna cesta? No, dejmo pa kažete naše odgovori. David. Sem. Si? Kaj sta imela? Mladoletni smo v parku se ob steklenicah družili in je prišel vprašati, kaj se dogaja, oziroma popisati nas je prišel, pa sem ga spraševal, zakaj? Kot otrok, zakaj? Se je hudo, ne, ko smo mulci, pa jim nazaj sikamo, jaz ga čisto razumem. Ja, zakaj? Jo, jaz se spomnim, mi smo enkrat v Mariboru bili, pa so tudi prišli legitimirati, pa jih nismo 5%, bolj pa so 6 specialcev poslali. Kako smo vlekli osebne vuna enkrat, ko so oni prišli, no, to je druga. Kdo se še krega s policaj? Doma sem, tu vidim, da je sem. No, jaz pa recimo spomnim se enega dogodka, ko sem v celjskem gledališču igrala na pol neko tako prostitutko v musicalu Chicago in sem še oblečena, modil se mi je, šla sem domov in me ustavil policaj, seveda tam nekje pri Vranskem se mi zdi. In mislim, da me je popolnoma pregledal. Torbica, obrnil mi je okoli, sem se seveda kregala z njim. Rekla sem, to je samo kostum. Ja, ga spada parkirišče za tovornjake, je tudi 4 kilometre naprej. Nisem prišla brez kazni, oziroma brez... Jaz se že kdo... To bi bilo boljše vprašanje. Si se kdaj izgovorila, mogoče ti, Eva, kazni? Vam uspeva to ženskam? Da bi se mu lepo... Jaz pa priznam, da sem, veš. Svetlana! Zagaj, pa si imela to obliko gori? Si bila glih snemanja, tako ona pa si imela to obliko gori? Snemanja. Kdo ti bo dal kazen? Potem vam dajo kazen, ne? Ker blondna, lušna punca, kako dobi kazen? To jaz ne mogla. Jaz sem enkrat dobila kazen, ker sem vozila domov. Samo zato si jo dobila, ker jaz se večkrat domov vozim. Mislim, to je verzija za moje starše. Aha. Lahko gremo dalje, ker starši znajo gledati. Stara sem bila 18, bila sem mladi voznik in sem malo napihala. Ja, se vsi mladi vozniki smo. Jaz prvi dan, ko sem šel, vzel avto, pa sem novinek pred ceno, ker je bil 90 stopinski. Jaz sem pa mislil, da mi rekli 75. Prišel domov, fotar avto, se zlamo. Smeh. 4-krat smeh pred me izbajte vrgu. Odlično, Maja, ti se krega s policaji. Ne, jaz pa ne, no. Nikoli? V bistvu. Dobro, ti imaš 7 Balkancev zraven, neko poskrbijo, da ni kazni. Ampak imam nekak srečo, no, da ni, da ne bom hiter, karkoli rekla, da me ne dostkrat ustavijo. Zdaj, mene zdaj tudi že dolgo niso, ja. To pa je res, da včasih smo malo več okoli letali. Nekaj sem jih imela rojstni dan, pa je rekel, okej, naj ti bo.
ker imaš wow. rojstni dan, pa la greš. Drugače pa enkrat tudi... Samo nažalost, mu moraš vedno dati posebno, poleg tako, da vidi, če je na rojstni. Če ne bi se jaz znal bi imeti več rojstni. Ajde, dajmo naslednjih, nikdar nisem bila na nudo plaži. A, to pa res lažem, ker sem počival na nudistično plažo. Ti si taki nudistek? Kakaj? Ja, zdaj pa nazadnje je bilo to povsod. Kaj pa, ko greš na kavo, kam daš, da robiš? Eh, veš, da je zdaj pa vse to bilo v časopisah, ker sem bila lih misko vrsada. O, ja. Vidi je, ja, ja. Ni to pa kuj tak, tav, da, to malo misice, mistrov, ne, ja. Ajde enega. To te še moram vprašati, kako dolgo treba tuta brada, ampak gremo zdaj to, ja, da si jo zrihtaš. To me si sprašil, pa ne vem odgovore. Bomaš šla pol. Nisem. Nisi, res? Res ne? Česa nisi delal, ker recimo jaz sem gladko pozabil vprašanje. Na nudistični plaži nisi. A ja, nisi jaz tudi ne. Ne, ne, nikoli nisem me užalje, nikoli nisem niti, da bi se zgodilo, da bi šli. Je nekako, za moške je tudi malo čudno, ne, ker ženske, ko grejo, ste normalne, ne, nam pa začne vse nekaj bingljati sem, pa tja ne, pa se znajdi, ne, to mora biti ne. Varno, skrito. Varno, ja. Skrito. Nisem še poštudiral na to, ti ne. Nisem. Hvala ti. Mate, preč študiram, čuj. Maja? Mislim, da sem, ampak to, ko smo bili mlajši. Mislim, da sem, aha. Ko so za starši, ko smo šli drugače, zdaj za starejših, starši, v obdobju pa ne. To je edina stvar, ko je ne bi naredil verjetno. Ko si otrok, pa ko greš. A ja, tisti mali otroček. Ja, ja, drugače pa nudistke ne rajimo, mi rajimo one 20-letne nudistke. Pol pa ne? Ne, ne. Ne, sad tudi neki nic nudist. Eva, si? Nisem, torej nekako v Sloveniji nismo najbolj, ali kaj, niti ona rovinska, te ni nikoli nikala. Glikar si je rekel, da ramo 20-letne nudistke, ker moje tudi ne bom šla. Ne, no, ne. Na fizično plažo, če to ta mindset. Mogoče ene stvari je boljše, da ostanejo skrite, ne, samo za tiste poklicane ljudi, ne, nemo se zdaj pred vsakim kazali, ne. Ker mene res, to nekako mi ni, da me vsi bulijo not, ne, pa, ker, veš, ne, da je se mi zdi, da v Sloveniji, kar sem bila najbliže nudistični plaži, je, da sem šla v sauno, ampak se mi zdi, da v Sloveniji res izjamo in imamo kulture za sauno. Čem je to fora, da moraš v sauni biti nak? Po moje se skajem, zato da ne potiš, kam ne, ker me preseneto, ker mora biti si nagi, svi goli, pa ko šta voli, vsaj tisti savnik, ne, to ti tu v Mariboru, ko snjašal. Ne vem, kaj naredi ta temperatura tega materijala. Ne, materijalo. Jaz sem si dobri, sače okoli, pa mi je ona rekla, že ne, to je bilo že leta nazaj, zdi, da vsi mora biti nagi, ja, mora biti si nagi, ne, te pa mi najde nekaj kode, da se skrijem. Jo, ste taki puritanci, da mene roli. Ja, ne, ti si edina dala se, ja pa se, hvala Bogu, mislim, če, zakaj pa ne. Jaz pa sem ljubitelj tega. Eni ful ljubijo, to je eni sploh pol nočejo, ne. No, moram reči, da nisem pač ljubitelj nekih javnih plaž, ampak recimo, ne vem, biti na jadrnici ali pa nekaj tako, ker si pač sam in nimaš nekih... Nimaš nekih gledalcev, pa to zame največji užitek. Ampak zdaj, kot ko govorite, ne vem, sem pač... Ne, sej, moja mama recimo je tudi oboževala nudistične plaže, tako da nijam nič proti njim. Ja. Mislim, da počasi lahko gremo na reklamo. Miš, da je že čas? Ja. Vi ste to najbolj zabavni gostje, ker je to tako hitro šlo, da je brez veze. Ja, te pa, folk si mora nekaj kupiti, ne, se pa je vikend, kupite se nekaj. Trdo ste delali celi teden reklamo. Zdaj pa lahko gremo na naslednjo igro in to je vice. Vsak od vas pove vic in ostali pa ocenijo od enih do deset. Ne, dajmo, reči, če imaš tako fajn vprašanje. Da bi kar vice šli? Ja, to je najbolj strah, daj še eno vprašanje. Ne, kar dajmo vice. Ajde, kdo je najbolj pogovoren? Ajde, bom jaz prvi, da ne, moram biti. Ti još tudi polenga povedla, to si zapomni. Na koncu, daj. To tega ne vem, če sem že povedal. Vite onega, ko upokojenec se vozi domov, ajde, upokojenec, starejši možak, tako jaz, po avtocesti, po štajerki ga šiba. Ga žena kliče. Halo. Ja, kaj je, ne? Pusti me, viš, da tema je, težko gledam, ne? Prosim, spravi se dol štarke ali pa neki ustavi, ker en idiot vozi po cesti v napačno smer, ne? On je, dobro si misli, ja, eden, ja, vsi vozijo. Ja. Mene ne rabite ocenjo, kak me gleda. Kaj se lahko, saj nas meji. Jaz sem kar vem, da moram biti spomeni, jaz sem popolnoma ne sprošen. No, dajmo, začnemo z druge strani. Ne, zdaj bo Eva prva vic povedala, ker je najbolj. Da se ne, začnemo, ja. Začnemo. Ne, lahko. Lahko? Aj, če si pripravljena. Ker si jih moram to zapomniti in cel čas jih ponavljam, da bom to zdaj sploh povedala. Kaj je razlika med pianistom in pevcem? Če to mogoče ve. Si rekla pianist, ne? Pianistom in pevcem, ne.
Pravi, da je večinoma pol tona, ne? Ker pevc ponavadi ne pol tona puša. No, tega sem si lahko zapomnila, ker sta dva stavka, pa blondca se težko zapomnim. Kakšen vic o blondinkah bi mogla povedati? Ja, pa sicher imaš kakega. Imaš kakega o blondinkah? Moji dve malih čerki mi jih šest poveta vsaki večer. Ne bom lastne rase zdaj tukaj. Jaz se pa tukaj upam stereotipno preč, vidi, ker blondinke so bolj zabavne, tak da, ne? Če nas zatri, veš? No, pardon, ma, jaz mislim, imamo sabe blondinke. Veš, enega poveš? Ja, ker bi bil tako kratek človek, ta drugi pa je. No, jazz glasbenik pride do prijatelja pa mu reče, ej, posnel sem končno svoj album instrumentalnega jazza, ne, in prodajam. In pa drugi reče, ja, koliko si pa že prodal, ne? Pa če je avto, motor, hito. Slovenski jazz torej, ne govorimo o Louisu Armstrongu pa Milo Davisu. Od 1 do 10. Ajde, koliko si je zaslužil? To ti je bil dober, to bi še jaz mu dal eno pošteno devetko. Skupaj, skupaj. Vsi skupaj. Kaj? Ajde, koliko date? Od 1 do 10. Pa ne, zdaj ni treba samih 10 terat. Nekaj rajmo zmagovalca na koncu. 9? 9. 9. Dobro, vsi smo šli tak. Zdaj pa pazite, kaj ste dali. Dajmo naprej. O, Svetlana to zračunala v trenutku. Čuj, teka 9, 3x 7. Odlično. David, gremo k tebi. Ok, jaz vam rad ful neumne vice. To te so najboljše. Ja. Imaš bolj neumnega doga, ko gre ta dve maravlji po močvirjo, pa ena reče, do kolen sem vlatil, druga pa jaz ima pa brata vojski. Aj, tu neki smo. Zdaj pa te ne bi več prekinjal, oprosti. Hvala, da si dal ton temu. Kaj dobiš, če daš dva polža skup? Cevža. To pa mislim. To že imeli, jaz tako. Ja. Enkrat še enega. Da še enega, okay, to ti je dober, to ti mi je bil všeč. Kaj je sivo, pa ne leti? Park plac. To ti so na... To te rabim za moje otroke, ker to v šoli tak pali, to ti svetovno. Ajde, ocenimo brez zvezdne vice. A osvajaš punce s humorjem? No? Brez komentarja. A imaš punco? A imaš punco? Daj, imam sljenje vprašanje. Da mene lušna ženska vpraša, kaj osvajaš punco s humorjem, jaz si takoj začnem vice praviti. Lepo si šel bek. Ja, veš. Ali je to mogoče pravi pristop moški tisti, kaj bi ti vice? Beži, pol pa začne opaliti, ne? No, dajmo ocenjevati. Dajmo ocenjevati. Aj, ocenili še nismo Davida. Osem. Eva? Aha, Eva je dala devetko. Jaz cenim. Devetko, še vedno vodi prva Eva. O, to me je še. Ne, jaz sem tre računam od tebe včasih. Zakaj? Ker še nisi zračunala. Jaz sem že napisala. Jaz sem pa že vedel, da je 26. Se prebereš me? Kdo si je naslednji? Maja? Kaj si pripravila za nas? Kaj smo imamo enega v blondinkah. Je rekla črno laska. Zakaj je blondinka lula pri odprtih vratih? Zato, ker je doben ne more čez ključavnico odgledati. Prosim, čim več takih blondink. Vi kar lulajte enega še. Ajde, imaš še kaj? Okay, čakaj, kaj že v blondinkah je toliko? Vege se, spomni, kjerega me... Dej, ne. Ona bo spomnali. Ne, stere. Sta bila, to mi... Pa ne nekdih kolega poveva. No, tam taki se ne boliš. Sta bila ata in sin Arabca. Uh-huh. In sin očeta vpraša. Dobro si začela, pazi, kaj greš dalje, ja. Kaj eksplodirala. Ja. In očeta vpraša, zakaj moramo to na glavi imeti to ruto, ne? Ja, to je zaradi tega, ker v bistvu je sonce tako močno in da nekako zaščiti svoj obraz. Pošteno. Okay. Zakaj moramo te halje imeti čez, ne? Ja, te halje imamo čez zato, ker veter piha in ta pesek v poščavi, da se telo zaščiti tega. Okay. Malo gre v oke, ja. Potem, zakaj šlape nosijo? Isto šlape za boljšo po poščavi lažje hodi. Lažje obkamela. Pa še četrto vprašanje reče sin, ja, ata, zakaj pa te živimo v Velenju? Dobro, to smo zdaj sprožili nekaj, ne? Zdaj že vidim, tam jih primisli, samo res, čuj, zakaj je toliko? Pustimo, vsi smo ljudje, vsi smo ljudje. Ne, kak pravijo? Sorry. Aha, nekoga smo, aha, Neuner? Deset. Ciner! In Neuner, ja, se si zaslužil, ker je bil pošteni, tako dejansko res, ne, dajmo se malo zbrati. In dajmo zadnji vic. Zdaj bi dal eno haljo, lepo zahladilo tu v Ljubljani. Jaz ne poznam vicov. No, tako je najboljše začet, ko moraš vic povedati, jaz ne poznam vicov. Yeah. Ampak enega boš. Enega poznam. Ta je, tudi malo meji na to strukturo vica. Dobro, ti sem povedal, kaj meji. Ok, kako se reče Slovenco, kako se imenuje Slovenec, ki se otaplja? To te bo huda, poved. Jaz vem. Tore.
Kaj? Tone. Tone. Jo. Toti okay. So lušni, taki Dejmo, so mi všeč. Dajmo, še enega, še enega. Ok, to je pa... Okay. Tone, pa už, ce už. Toti so mi všeč. No, kaj je što ti flumastro? Ti fokus. Lepo si mi zažugala. Ok. Včeraj zvečer se okoli 9 ure... Včeraj okoli 9 ure zvečer se v mojo kuhinjo neopaženo prikradla marelična marmelada. Skrita je bila v trojanski krof. Ja, kak je to, kak mi je žal, da je zdaj autocesta tam, ker dok je bila Slovenika, sem se vedno na Trojanah ustavil, ko sem bil, zdaj pa grem, pa se vedno tam neki vari vasi spomnim, ali kaj je prej, krofe si pozabil. Samo nekak se nam ne da več dobro zavijati. Ocenit, ocenit. Dobri, lušni vici so bili. Kjerega smo dobili, kakega zmagovalca? Čakaj, pogledamo. 26, 28, 20. No, pa 9, 10, 9. Imamo tam, tam. Neki... Tako da na konc bom jaz te zbral enega od dveh vicov zmagovalnega. Boš, zdaj pa lahko imamo oddih. Ne, najprej boš še ti en vic povedla, na ker si mi ga obljubila. Na koncu boš, ja. Ker si nekega dobrega imela. Teba narej manj kratki predah. Odlično, ta predah je bil res kratek. Točno tak je bil, ko ste ga videli, ne. Nič kaj dosti daljši. Ampak... Bomo pobrali zdaj, tablice? Ja, ja. Naj imajo pri sebi. Naj imajo pri Študiram, sebi. Imajo. Ja, ampak pri naslednja sebi. Igra pa ne povezna s tablicami, lahko jih odložite zraven sebe. Ja, zdaj, imamo pa recitacijo. Pa recitacija, poznate to? Mhm. Ja. Ste že gledali? Dobro, v redu. Povej jim, Svetlana, kaj jih čaka. Dobite dve pesni, kateri recitirani, kateri smo prevedli na Google prevajalniku v angleščino in nazaj v slovenščino. In imamo dve ekipe, prva pa druga ekipa in uganjan. Ajde, eni bodo brali, eni ugibali. Vi pa poleg ugibajte, da vas vidim domače, vete, če poznate slovenske pesmi, ko jih daš v Google v angleščino, pa nazaj v slovenščino. Kak se, ker malo si preberite, bo hudo. Aha. To je pol, pol. Kdo bi rad bil prvi? Bo mi dva. Bosta vi dva? Dobro, tu imamo tako fajn en bariton, pa en alt. Ker zapojite. Kaj že imajo ženske soprane. A to se lahko poje, ali? Lahko tudi poje. Kak boste to? Drobi, jaz ne bom. David in Maja, vajna je izba naša. Ok. Ja, popa jaz naprej. Ok. O. Začeti je treba. Aha, okej. Okay. Sinska glasba je začela. Spet nocoj s prijatelji, praznujmo novo leto. Tukaj sem, ti si tudi tu. Ki te naskriva ljubijo, čeprav te ne smem ljubiti. Potem, ko pride polnoč, ko govorijo samo sveče, še enkrat te poljubim. Srečno. Srečno. No, to je. Ne, čekaj, imamo še eno. Ajde, okay. Ti se tako lepo zapela. Čekaj, to pa zdaj ne, bom. Dano mi je, ko te poljubim, trepetati. Naslednji dan greš tja, kjerkoli že si, ne da bi čutili nič, to da jaz bom ostal, pokopam se, isti novoletni poljub. Spet bo vse tako, kot je bilo nekoč. Tok življenja je neizprosen in vseeno upam, ko leto okrog bomo spet praznovali z vami. In katera klasična pesem je to, ki jo bomo zdaj čuli vsaki dan. Silvestrski poljub. Tako je, Alfi Nipič. Lepo smo ga zmrcvarili, ne? Alfi, oprosti, besedilo je super, ampak ko ga daš v Google pa nazaj, ni. O, dobro, vidve sta uganila, odlično. Ja, tak, zdaj okay. Pa sta na vrsti, da vidve. Tote, čak gledam, če je težja. Ta je težja, če mene. No, dejte, jaz sem pojma. Ja, ne, bi ti jo z veseljem, sam ne znam te melodije. Refren poslušajta, besedilo pa mogoče uganila. Gremo. Okay. A začnem jaz? Lahko. Rodil sem se ti, rodila samo njega. Dali ste mi življenje in jaz mu ga dam. On je v mojem srcu, luč v očesu. Na ustnicah je nasmeh, dih moje dojke je. Dojke. O, mama, Refren. Mama, mama. Obožujem cigansko Jan. O, mama, mama, mama. Obožujem cigansko Jan. Dovolite mi, da ljubim mama. Če nisem z njim, bom sam. Srce na dveh trgih bi tvojo solzo. Vemo, kaj je to? Obožujem ciganskega. Aha, vemo. Veste, ne? Mm.
Saša Lendero. Ja. Pa kak si vete? Ene pesmi še niso kiksili, vsaka ja, dan čast. Vsaka dan, ja. Bravo. Bravo, Google to pa je bilo, ne bo še prebral. Ona dva sta bila ja, bolj notri, ne? No nemo se šli, koji tak. Ja, še zapela sta, ne? Ja, samo imaš ti neki glas tak za vživo, ker to je težko, ne? Tam na autotune še gre, ne? Ampak vživo za pet, da če bi jaz tu probal nekega cigana Jana za pet, bi bilo to zelo cigansko. Pa treba delati vsak dan, da lahko tako treba živo zapojam. Zdaj pa, ja, zdaj pa imamo spet mali predih. Ampak čisto kratek, čisto kratek, predih! Super, kak so mi všeč ti kratki predahi, ko res ne rabi človek zraje nekaj se iti preobleč vmes pa tak. Svetlana? Ja. Je bilo vreda recitacija, ne? Ja, odlično. No, da imamo le. Pa še, ne, imamo še nekaj ja, bombončke na mizo dali, ne? Ja, zdaj pa imamo zadnjo igro. To ta zadnja je. Imate štiri vprašanja. Izberite eno vprašanje in če nočete odgovarjati na to vprašanje, morate pa pojesti bombonček. Bombončki pa so različnih okusov. Kake imamo vse? Okay. No, prav zanima, kaj je vse to. No, David, ti jih poznaš, ne, ker smo jih na radiju imeli, ne? Ja, ja. A to je, veš kaj, ja, najboljša stvar no, staranja? Različne. Kaj? Ko različne, si mislijo s telefonom okoli hojiš, da si non-stop selfije delaš, ne? Ne v bistvu samo prebrat hočem, razumeš, ja, ker zdaj že imam dvojno dioptrijo. Tako da ti mi povej, kaki so vse okuse. Kaki so? Želi, bomboni, a ne, to moram gledati. Dober je okus. Pokvarjena jajca, mrtva riba, drti, aha. Pa da se odločite, posoda, če boste odgovarjali, ali ne? Ker okay, kazen niko je tak, lahko pa dobite tudi sladkega. Ja, ja, sem zadnjič dva pojedeno, basta bila sladka. Ja, pa to sreča. Vas je hrana, sreča, pokvarjeno mleko. Pripravljeni so, da imamo če imamo. Imamo so navajeno švedske hrane, ja, ja, da ne bo tak šok. Ja. Nekak jih nisem hotel vsud, ker zadnjič noben ni jedo, bo smo jih pa morali stran vreč. Ne? Tak da pusti, bombončke mo še tu pusti, no, mogoče dobro, jih ne mora bili, mogoče do vsi odgovarjali. Izberi od 1 do 4. To zdaj ga malo bolj zvita. Aha. Kdo na slovenski estradi tebi najbolj simpatičen in kdo najbolj gre na živce? Torej, kdo na celotni... Najbolj simpatičen. Najbolj simpatičen, zdaj pa, znan lej, Slovenec ali Slovenka. Tak, estrada, bomo rekli, nekaj estrade, resno, kude ne? Nimamo, ne? Ampak multitasker, najbolj znani, kjer je slovenski, ti je všeč. In se vedno kateri... Mogoče ta pokvarjena jajca, to mi je zdaj... Kar odpire. Takoj, takoj. Ne, ker jih je veliko, ne. Predvsem v pozitivo jih je veliko. Evo, pozitivo lahko poveš. Kdo pa gre na živce? Poveš. Na živce. Ne, čakaj, se ni nič povedla, kdo jih gre. Čakaj, enega najde. Kaj te, sem imamo nekaj zanimivih, pa takih, ne, Tine Murne, recimo, takih zabavni človek. En tip, ki poje, joj. A veš, en, komad, en tip, ki poje, tisto komad ribice. Poznaš? Ja, to so ribice poznam, ja. To so te ribice. Kdo je že ta gospod? Ribice. Tiste ribice, tisto. Tis je pa to je taka glasba, ki ti gre sicer v šesa, ampak... Jo, nekak zamrzaš. Ne moreš je dati ven. Ne moreš je dati ven in jo skos. Earworm, učet, v šesni črv. Imaš kaj, tako da to... Simpatičnih je pa več, no. Tako da bom vsem bombonu zjela. No, dej, vzemi. Izvoli in kar počasi ga lepo. To rumeno so jajca najbrž, ne? Ne, to sploh ne vemo, kaj je. Ker jaz sem tudi probal iti nekak na vides, pa mi ni ratalo. Kjero barvo mah smrdi. Smrdi? Smrdi? Te nimajo vonja. Nima vonja. Notri so vse. Kako je? Daj ga notnimo, pa že vidli, kaki bo. Eva, povej svojo številko. Kaj pa je? Kamera, njo snemaj, ker vidim, da je dobila enega hudega. Čakaj se malo, prihajam. Kar govorite, bom povedal. Vedno to renske reče, še prihajam. Dej izbeli od enim do... Nič ti ni ratalo. Štiri sam pa tri ne smeš, že, ne? Okej, dva. Dva. Naš te tri stvari, ki si jih kupila in kasneje pa obžalovala. Aha. Kašo lahko. Večina stvari. Večina stvari, ki govorimo. Obleke, hrana... Zbravi, stvari, ki sem jih kupila in obžalovala. In obžalovala na kup. No, tole gre vkus česna. To še gre, ne, česna, se imaš vodo, ti bo malo slanega, ti kar, lahko poplakneš. Rade volje bi imeli kako vino ali pa sok ali pa viski, samo budžet je hudo kratek. Okay. Eva, kaj si kupila, da obžalovala? Večino oblek na internetu, definitivno niso take. Kupujete preko interneta obleke ženske? Ne več. Ne več, ne, ker... Ja, vsake toliko še. Vse, kaj vidim na internetu, so ono, to sem naročila, dobila sem pa to. Torej, obleke. Včasih probam... Monika, nisem bil, kaj piše. Kaj piše, da je pri... Veš, da imam dvojno dioptrijo Tine. Kabel si popravil od zadnje. Dobro? No, dej pa ve. Druga, jaz si moram novi mikrofon kupiti. Okej.
Včasih probam eksperimentirati s hrano in potem obžalujem vse, kar sem kupila in naročim pico. No, pica vedno, glej, pica te ne bo nikoli prevarala, pica ne bo nikoli ljubosumna na drugo pico, pica tako je življenje, pica je zakon. Vedno je tam. Ja, torej hrana razen pice, tretja stvar še. Še tretja. Ja, govla, kaj avto taki čudni, taki nekaj rabljeni? Ne, ne sem kupovala rabljen avto, Katere, sem ampak sem, imam ful srečo, torej sem ful vesela. Si? Ja, kaj, ne vem, pa se večine stvari ne kupujem jaz, ampak moj starši. Zakaj bomo moče, ko ješ za tretje vprašanje, da imamo faca? Ne, bom še vesela, sladkega, ne? Dobla. Bom našla še obžalovala. Okay, a čak, obleko sem že rekla. Kaj pa obleko iz trgovine? To je isto, kaj iz interneta. Ja, kaj, lahko zezneš obleko iz trgovine? Je to možno, ker si jo probaš, verjetno? Sed ne, da mi ni prav, ampak si v trgovini... Ona suševalna ogledala, ne? Ne, v trgovini si preveč pogumaš. Pa ti ni všeč več, veš? Si videla ona suševalna ogledala, Maja? Kako jaz gledam noti? Vidi Brad Pitta, pol pa prijem domov pred mojo ogledalo, gleda Shreka nekega. Čuj, kaj se tu... Manka, ne, od zgore. Ja, nekaj, ona, bilo kakva osvetlitev, to rabim, to pa ona, kaj me namaže vsako, da je pol pa lahko po svetu hodim celi dan. Da, ne, pove. Odlično, dobro. Tretja, tudi obleka z trgovine. Ok. Maja. Gremo naprej. Štiri. Katero osebno in katero telesno karakteristiko bi spremenila pri sebi in zakaj? Kaj te torej? Kaj ti je najhujše, ker jaz imam toliko, da se vsako jutro moram, ne, to te danes ne spremenil, tako da probaj tudi. Osebno in telesno. Ja, kaj je osebno recimo? Pa nemo zdaj šli tisto, preveč sem za vpliva ali preveč sem delal ali kaj. Kaj je res ono, kaj te, ker jaz sem recimo pohlepen na hrano, ko je treba ali ne jem ali pa požrem vse, kaj vajti, tako da. Kaj bi ti rada spremenila na sebi? Si se trudil, no. Kak bi rekla, ful sem zaletava. Zaletava? Ja. V čem recimo? V vsem, v ljubezni, v nakupih, v delu? Pa tak v delu večinoma, no. E, vsi ste delovni, ne? Moja največja napaka je, da sem preveč delovni. Mislim, ampak dobro. Včasih se prehitro za neke stvari odločim, pa ne premislim dovolj dobro. To vsi delamo pa dan danes. Štora stano, tako da to... Kaj pa fizikalno? Fizikalno. Pa to temnosu mojem se nema menilo. Pa mislim, vedno sem bila močnejše postave in se super tako počutim. Dobro, močnejše, odkar je Kim Kardashian slavna, je to samo plus, ne? Ker... Ja, jaz sem že bila prej moderna od njeno, tako da. Ja, pa hvala Bogu, ne se, kaj se res, samo se sekirate, zaradi totih kil ženske še bolj ko moški, vidim. Takoj, ko imate 5 kil preveč, že mislite, kak je to fajn, ko je obleka napolnjena, to je brez veze. Druga sploh ni rekla, da je to mod. Oni so rekla, ja, rekla, da je nekde vedno sem bila preveč in ampak bi to rada se spremenila. Ja. Ampak ni rekla, da hoče to spremenila. Hvala Bogu, ker mene ne, je že strašla. Tega noče spremenite, se super v tem počutim. Ja, točno tako. Mogoče sem malo bolj oži pas, ampak ostalo je pa super, jaz se odlično počutim. Pusti oži pas, v tem je vsaka krava črna, tako da ne vem, kaj se sekirate, res. Odlično, ni bombončka. David, lahko zbiraš od 1 do 1. Ne more zbirati, ne. Ja, od 1 do 1 lahko zbiraš. S kom bi v te oddaji bi zamenjal se za en teden? A, življenje z Majo bi zamenjal. Z Majo. Takoj, ker sem vedno odobit pevec, ampak ni šlo. Zakaj ni šlo? Premalo discipline, ja, posluh pride, ne, mislim, če imaš disciplino. A pride? Ja. Pride, meni še zdaj ni prišel, počasi se bliža oba. Viš, imaš isti problem kot jaz, nisem bil dovolj vztrajen, nisem imel dovolj discipline. Imaš pa lepi glas mogoče, ker jaz načeloma moj dedek imel lepi glas, samo posluha ni imel, ne, in to pol tudi ne gre zdaj. Neka je, ne, samo... samo ne vemo kaj, ne. Yeah. Ja, odlično, torej, spet smo za en bombonček, celo vrečko. Ja, le, nismo nič, ne. Zdaj pa še ekipi imajo razumeti. Pa je, ajde. Bo enega, vsak probala, če smo že odprli, ajde, jaz. Ti tudi. Prepustim tebi vrst, veš. Dobre, bom jasno. Ne jem sladkorja, veš, sam povedem. Jaz gledam najbolj ogabn, zato je najboljši. Se že preveril. Dobro, zdaj pa lahko poveste zmagovalni vic, ne? Ti ga določi. Maja, izbrana si bila za zmagovalni vic. Zmagovalni vic pa poveš na kameru. Katerega? Prvega, drugega? Glej Monika, drugega. Kak maša tam. Okay. Glej Monika, kak maja, v njo povej. No. Sta bila oče in sin Arabca. In sin praša očeta, ja, oče, zakaj imamo to na glavi, to ruto? In reče, ja, zaradi sonca, ker je tako močno, da se zaščiti v bistvu obraz in koža. Ja, oči, zakaj imamo pa v bistvu to plahto okrog? Ja, zaradi tega, ker v puščavi piha veter in nosi pesek in da smo, da telo zaščitimo. Ok, in zakaj
tretje vprašanje. Sin vpraša očeta, zakaj nosimo šlape? Ja, ker je lažje s temi šlapami po pesku hoditi. Okay. In še četrto vprašanje, ja, ati, zakaj pa pol živimo v Velenju? Vsi smo nekje, so nas dali iz našega pravega habitata, pa nas vrgli nekam na ta svet. Ne sekirajte se. Hvala vsem, da ste bili super gostje. Hvala vam, da ste nas gledali. Tudi bombonim se borim zelo, se borim z njim, ker ni sladek, tako da ga pluno ven v trenutku, ko se kamere ugasnete. Uživajte vikendih, tudi vsi, naši arabski bratje Velenju, vsi, kaj ste. Fajn soboto ali pa petek, mejte pojma nijem, kdaj bo ta oddaja. Čau, čau! Čau!